V tem tednu tudi Slovenija dobiva prvi pravi paket interventne zakonodaje, ki namenjena pretežno socialnim vsebinam, ohranjanju delovnih mest, kar je pomembno tudi za gospodarstvo. Država bo namreč pokrila stroške čakanja na delo, bolniške odsotnosti, stroške povezane za višjo silo in pa pokojninske prispevke delodajalca in delojemalca. Hrati pa ta paket zakonodaje vnaša tudi nekaj zmede. Naprimer, zapovedani krizni dodatek v višini 200 evrov na gospodarski zbornici ocenjujemo, da je treba upoštevati pri tem ogroženost in pa preobremenjenost posameznikov, ki delajo, kajti nismo enako izpostavljeni ali enako obremenjeni in tisti, ki so bolj, je prav, da dobijo tudi več. Ravno tako menimo, da je treba razrešiti tudi vprašanje starega dopusta, sorazmerni del dopusta in to uskladiti z čakanjem na delo. In razrešiti tudi vprašanje kriterijev, kdo je upravičen do koriščenja teh sredstev in da je treba zajeti te tri krizne mesece in tista podjetja, ki so utrpela v tem času, so pač upravičena tudi do podpore države. Ko izidejo iz tega, pa morajo biti spodbujena, da čim bolje delajo do konca leta in naprej. Največ pričakujemo, pravzaprav skoraj več bi lahko rekla, pričakujemo v gospodarstvu od drugega paketa interventne zakonodaje, ki je napovedan in ki se bo dotikal likvidnosti. Tam pričakujemo dva ključna ukrepa. En je vezan na večmilijardni sklad za zagotavljanje novih posojil, tako za obratna sredstva kot za investicije in pa drugi ukrep je vezan na oblikovanje sklada za odkup terjatev. S tem bomo preprečili pojav finančne nediscipline ali pa izkoriščanja trenutne situacije na trgu v škodo podjetij.